Nočni klub ZO smo otvorili 18. decembra 2014. V gostinskem objektu vam nudimo 36 vrst alkoholnih pijač in 14 vrst brezalkoholnih pijač ter tudi vodo. Tisto pravo, kar naredi vsak klub, dober klub, so njegovi zaposleni. Lahko se pohvalimo, da imamo strokovno usposobljeno ekipo. Top! Dol! Seveda je vsak začetek težav, zato je bilo potrebno vložiti veliko truda tudi v ta klub pod učevanjem ekipe. Kakor pri menjalniku avtomobila se kolesje ne vrti, če je kakšen člen pokvarjen, tako da smo zelo veseli, da pri nam vsaj dela ekipa. Odprti smo vsak dan v tednu med 8 in 10 uro, razen ob četrtkih, sredah, torkih in nedeljah, ko smo odprti tudi do 5 zjutraj zaradi eventov. Razen v nedeljo smo zaprti. Najbolj, da pridete, pa se sami pripričate. Pa ponedeljki pa ima džesa.